Živijo, dober dan, lepo pozdravljeni. Tega nismo povedali, ampak jaz sem v prostem času tudi baletnik. In svoj TEDx govor bi rad začel z eno majhno baletno točko. Brez skrbi, ne bo fizična, bolj metafizična. In v resnici bi tako, kot smo ravnokar, tudi jaz prosil za vašo pomoč, ampak spet, ne fizično, ampak metafizično. Boste videli. Kaj, če bi se... Zdaj me bo pa moral slediti nekdo s kamero, hvala. Kaj, če bi se ta moja točka začela tule? Kaj, če bi hipotetično na oder prinesel eno ogromno svečo? Ampak tako res ogromno, visoko svečo, ki bi jo komaj nosil. Recimo, da bi že z zelo mukoma to svečo postavil na oder. Kako bi si vi to predstavljali? A se v vaši glavi vzbudi slika, a se vzbudi zvok, a se vzbudi vonj, a se vzbudi vtip? Kaj si predstavljate, če si predstavljate enega človeka, ki nosi ogromno svečo na oder in jo postavi sem? Odprto vprašanje, vas pa prosim, da si to res predstavljate. Se pravi, eno je, da o tem poslušate, drugo je, da si to res predstavljate. Jaz vas zdaj spodbujam k temu drugemu. Prinesel sem to ogromno svečo, glejte, prav označen je en krog, kamor jo lahko položim, bam, dam jo na tla in jaz jo vidim takšno, kot jo ima tudi moja babica, z enimi posebnimi izrezljanimi figurcami, voščeno, lepo diši, ta sveča stoji tukaj gor. Vi od tega samega navdušenja, ker mi je uspelo tako na videz nemogoče dejanje, ne začnete ploskati, ampak si med sabo začnete dajati petke. Se pravi, kako bi izgledali, če bi si zdaj ta hip cela dvorana dala petke s svojimi sosedi. Ne poznate jih nujno, ampak dajete si petke od evforije. Bilo bi kar pošteno. A je to resen poskus petk? Tamle jih vidim, okej, vrhunsko. Lahko si to samo predstavljate, bo dovolj. V tem trenutku ta evforija sproži urnebes. Bi bila beseda, ker ne vem, če sem si jo izmislil ali pa je resnična. Skratka, usuje se dež. Tako kot se je usul kakšne pol urce prej. Ste ga slišali? No, recimo, da se zdaj usuje brez strehe na vse vas. Po teh petkah vas zalije vesoljni potop in to na oder prikliče labode. Ampak tako ogromne labode, kot da bi bili iz pradavnine, ki letijo po tem dežju. Meni se zdi to neverjetno lepo. Mogoče se zdi tudi vam, mogoče se vam zdi nenavadno. Ti labodi bi leteli po dvorani, deževalo bi in potem, to je veliki finale, bi eden od labodov pristal tule, kot na eni pisti, stopil bi gor na oder, ogromen bi bil, pazite ga, ne vem, kakšni so ogromni labodi, in bi mi iz kljuna izročil eno češnjo. Tako lepo šolsko češnjo, prvo iz Goriških Brd, ravno kar smo v tej sezoni. Jaz bi bil presrečen, vi bi bili presrečni. In kaj počnete, ko ste presrečni? Spet si dajete petke, toliko močno, da sprožite aplavz. To je moja hipotetična, metafizična baletna točka, s katero sem želel začeti, ampak dajmo jo zaenkrat pustiti v metafizični obliki in njeno uresničitev puščajmo v domišljijskem svetu. Zato, ker nihče ne more tega na oder postaviti toliko spektakularno, kot si vi sami lahko to predstavljate. Mene zdaj bolj zanima nekaj drugega. A si je kdo zapomnil kakršno koli sekvenco v tem dogodku ali pa ne mara celoten dogodek? Prav res vas sprašujem. A ste si zapomnili, kaj vse sem vam narekoval, kaj vse sem govoril? Ja. A ste si zapomnili, tukaj se nekdo dere? Ja! Pa ja! A ste si zapomnili, da sem prinesel eno ogromno svečo, da ste si vi od evforije začeli dajati petke, da se je sprožil dež, odprli ste dežnike, mogoče, da se zaščitite, potem so preleteli labodi noter v ta prostor, eden je prišel sem, mi dal češnjo in vi spet petke od evforije. Neverjetno. Zdaj pa, zakaj mislim, da obstaja večja verjetnost, da ste si to zapomnili v primerjavi z običajnim uvodom? Zaradi 3 stvari. Prvič, zato, ker je v primerjavi z običajnim uvodom to precej nenavadno in je mogoče, tega se nadejam, v vas vzbudilo pozornost. Drugič, zato, ker sem pred vas nizal cel kup nenavadnih podob. In tretjič, zato, ker ste si te podobe, vsaj v to sem vas vzpodbujal, mogoče celo prav konkretno predstavljali v tem prostoru. Brez teh 3 stvari so naši spomini bosi. Potrebujejo pozornost, podobe in povezave. Dobro, pa človeka, ki jih zna uporabljati. Naš spomin je neverjetno noro orodje, ki ga imamo vsi ljudje po nekem čudnem naključju, kar serijsko vgrajenega, sam navodil za uporabo pa nihče ne prebere. Še več,
Večinoma ljudje zase pravijo, moj spomin je zelo, zelo, zelo slab. To ni res. Mislim, je res in ni res. Jaz osebno slovim po tem, da lahko pozabim PIN številko moje bančne kartice hitreje, kot mi jo v banki zamenjajo. Prav posebno okence imam za reklamacijo kartic in menjavo PIN kod. To je šlo do te skrajnosti, da sem zdaj raje prešaltil na virtualne kartice, ker lahko to tam naredim v zasebnosti svojega doma in brez, da bi se mi bančni uradniki posmehovali. Pa sem se kljub temu pred kratkim naučil na pamet 3141 decimalk števila pi, bil sem državni prvak v pomnenju, v cirka 9 urah se lahko naučim približno 600 besed novega jezika in tako naprej in tako naprej. Kako mi to uspeva? Rad berem navodila za uporabo. In to je vse, delno vse. Nisem se še zares predstavil, Klara me je, ampak sumim, da niste bili preveč prištevni, ker ste zadrževali zrak. Moje ime je Nik Škrlec. Če bi jaz samega sebe spoznal ta hip, če bi se predstavil samem sebi, recimo, če bi tle gor gledal nase, kako govorim dol, bi si poskušal svoje ime zapomniti tako, da bi ime Nik pretvoril v Miklavža, ker je to Nikolaj, svoj priimek Škrlec pa v Škrbec. Tako da danes pred vami tule stoji en star, zdelan, dotrajan Miklavž brez zob. To si boste zdaj zagotovo zapomnili za vse večne čase, super. Kaj sem pravzaprav naredil, oziroma zakaj pred vas postavljam tega Miklavža? Ker ne morete, da si ga ne bi zapomnili. Moja zgodba s spominom se je začela v srednji šoli. Takrat sem na vse pretege želel imeti fotografski spomin, ampak mi to v resnici ni uspelo. Sem se pa naučil različnih tehnik, s katerimi lahko dosežem podoben učinek in še bolj pomembno, na tej poti sem vzljubil spomin. Naše miselne sposobnosti so nepredstavljivo večje, če jih znamo pametno uporabljati. Saj to je logično, zdaj odkrivam toplo vodo, ampak dajmo še enkrat razmisliti o tem. Če bi vas nekdo zdaj le postavil na košarkarsko igrišče in vi prej niste stali na košarkarskem igrišču, niti niste držali žoge v rokah, niti ne veste, kaj naj bi počeli, bo rezultat porazen. Ampak v resnici zelo podobno počnemo tudi s svojim spominom. Mečemo v slepo žoge vse okrog in grobo ponavljamo snov, ki si jo želimo zapomniti, zato ker nam je pač enkrat nekdo rekel, da je ponavljanje mati modrosti. Mislim, da ni res. Dajmo vzeti en preprost primer. Ko se nam človek predstavi. Gospa, a bi vas lahko prosil za pomoč? Kako vam je ime? Lahko sedite, samo povejte svoje ime. Joj, nisem slišal, kako? Bojana, super, najlepša hvala. Ko se nam človek predstavi, vsaj tako sem jaz to rad počel, se v meni velikokrat zbudi en panik, ki si misli, ne, pozabil boš ime. In potem se zateče k edini stvari, ki jo pozna, ponavljanju. In ko se mi Bojana predstavi, si jaz v mislih ponavljam Bojana, da ne boš pozabil, Bojana. Medtem zgubim sled najinega pogovora, ne vem več, o čem govoriva, niti ne delujem več družbeno funkcionalen. A se vam to res zdi pametno? Gremo nazaj na tiste prve 3 stvari od začetka. Pozornost, podobe, povezave. Če si hočem nekaj zapomniti, je nujno, da sem na to pozoren. Če imena ne bom slišal, nimam šans, da ga obdržim v spominu. To je dejstvo. Recimo, da se mi Bojana še ni predstavlja in prihaja proti meni. Drugi zelo pogost refleks. Jaz si mislim, a sem v redu, kakšna je moja frizura, a sem že ful zašvical tule, a imam zaprto zadrgo, a imam slučajno na srajci drobtine od sendviča, ki sem ga jedel prej. Bojana se bliža, da mi roko, reče živjo, jaz sem Bojana, jaz rečem živjo in v tem trenutku Bojana za en hip pogleda proti mojemu vratniku. Jaz si mislim, konc je, gotov sem, vidim, da imam tle razstavo drobtin, ki sem jih jedel celo življenje. Pogledam dol, vidim, ni drobtin, olajšan sem, zmaga, pogledam gor in ugotovim, da ne vem, kako je ime osebi, ki se mi je ravno kar predstavlja in še več, da nimam pojma, kaj dela pred mano. Pozornost. Če smo pozorni, si lahko nekaj zapomnimo, če nismo, si ne bomo. Ampak recimo, da nam je hipotetično v tem drobtinškem kaosu vseeno uspelo v spominu obdržati, v delovnem spominu ime Bojana. Kar bi bilo zdaj vrhunsko, da naredimo je, da enostavno to ime Bojana s pomočjo konkretnih asociacij pretvorimo v nam zanimivo podobo. Recimo, a lahko zdaj zlorabim vaše ime v znanstvene namene?
Lahko, hvala. To je blaga kršitev GDPR-ja, ampak dajmo. Ime Bojana, kaj v meni, kakšne asociacije spodbuja v meni? Jaz se takoj spomnim na boj ali pa na bojazen. Bojazen je meni osebno ljubša in recimo, da si predstavljam Bojano v enem duhcu, tako kot iz risanke, z eno rjuho čez glavo, kako leta okrog po prostoru. Prodano. Zame bo Bojana zdaj vedno ta duhec. Ali pa obratno, lahko bi si jo predstavljal kot v kakšnem partizanskem filmu s čelado na glavo, v stari slovenščini, kako govori karkoli. Ok, to je torej moja podoba. Je popolnoma osebna in delam jo samo jaz, zato zame deluje. Vam mogoče ta duhec nič ne pomeni, pa vas morda ime Bojana spominja na nekaj drugega. Tretja in zadnja, najbolj zabavna podoba, je pa, ne podoba, korak, je pa povezava. Zdaj moram samo to podobo, ki sem jo zgradil, nekam odložiti. S povezavo jo sidram na eno mesto, kjer jo bom vedno našel. Pri imenih si najlažje pomagamo kar s pojavnostjo osebe. Recimo, ko gledam gospo Bojano, vi je ne vidite, mi najprej padejo v oči, zdaj si izmišljujem, nima več veze z vami konkretno, da ne boste mislili, da se spravljam na vas, sončna očala in frizura, ki jo ima. Odlično, zdaj si bom na njeni frizuri predstavljal to celotno igro duhcev, mogoče celo Bojano, kako preganja en kup otrok po svoji glavi. Ok, zdaj ni šans, da ko pogledam Bojano, ne bom videl te čudne slike duhcev in da mi ne bo v spomin privrelo ime Bojana, vsaj teoretično. Če sem si to zares predstavljal in če sem vklopil svojo domišljijo. Zdaj pa, vem, mogoče se vam to zdi malo pretirano, malo neumno, malo brez veze, ampak kaj pa recimo tole? Kaj je to? Neko čudno premikanje riti proti tlom, pa vse en mi počep sprejmemo kot legitimno vajo za izboljšanje nožnih mišic, za odriv in kaj zvem kaj še. Ali pa tole. Ko so meni prvič pokazali, kako naj bi vrgel žogo na koš, sem si mislil, brez veze, jaz mečem jajčka. Pa sem potem vseeno prešaltil na pravo tehniko, ker je obrodila rezultate. Enako vas pozivam zdaj tudi jaz sam. Neverjetno lepo je, kadar si zapomniš ime od nekoga. In izzivam vas, ne samo pozivam, da od zdaj naprej, od danes naprej, naslednji teden recimo, poskušate v svojem spominu obdržati imena vseh ljudi, ki jih spoznate. Ali pa, dajmo ne biti preveč optimistični, ne naslednji teden, ne jutri, danes, v druženju po dogodku, dajte poskusiti vse ljudi, ki jih spoznate, obdržati v svojem spominu brez zunanjih pripomočkov. Najprej, to zgodbo smo danes že parkrat slišali, boste obupni, mislili boste, da niste za nikamor, da ste brezupen primer, da vaš možgan sploh ne dela. Potem pa z vajo in z vztrajanjem počasi spoznate, kako zadeva deluje in priraste vam k srcu. Neverjetno lepo je, če si lahko zapomniš imena ali pa če si kdo zapomni moje ime. Neverjetno lepo je, če si lahko zapomnim pogovor ali pa teme, o katerih smo debatirali, ali pa učno snov, ali pa če lahko v sebi nosim veliko količino znanja. Noro je, da lahko hodiš po svetu in imaš stvari kar pri sebi, pod palcem ali pa v srcu. Slovenci imamo zato malo bolj neroden izraz. Mi rečemo, učim se na pamet. To zveni tako, kot da se z glavo butaš v zid ali pa da hočeš z glavo prebiti zid. Angleži na primer rečejo, you learn it by heart. In meni je ta definicija veliko bolj všeč, ker govori o enem občutku tega, kako je nekaj imeti v svojem spominu. Zdaj pa, zame je to en del sestavljanke. Drugi, veliko bolj pomembnejši del pa je ta, ki sem vam ga predstavil. Velikokrat si rad pomagam tako, da početje spremenim v igro. Se pravi, postavim izziv samemu sebi in si rečem, ok, dajmo probati, če lahko v dani situaciji obdržim imena vseh ljudi, ki sem jih spoznal. Včasih mi uspe, včasih ne. Postajam pa čedalje boljši. In čeprav sem ponosen na to, da relativno obvladam svoj spomin, je zame veliko bolj pomembno, da se lahko z njim v vsakdanjem življenju igram. Zato se tudi učim vse te decimalke števila pi na pamet, zato se tudi učim absurdne količine podatkov na pamet, zato ker se v tem razigram, ker uživam v tem in ker vem, da s tem krepim svojo pozornost, svojo domišljijo, svoj spomin. Tudi v vsakdanjem življenju so v resnici to orodja, ki jih ves čas uporabljam in ustvarjalnost je po mojem prav na presečišču teh področji. Koliko decimalk števila pi vi veste na pamet? 2? Upam, da 2. Ker če ne, lahko kar zapustite prostor. 3,14, ok, to vemo vsi. Ampak jaz bi dal roko v ogenj, da
velika večina dvorane tule pozna vsaj prvih 8 decimalk števila pi. 10 za gospoda v prvi vrsti, prodano, bravo. 8 sem rekel pa zato, ker če ste me dobro poslušali, jih še kar držite v svojem spominu. Lejte, število 1 je zame ena ogromna sveča, zato ker je samo en štil. Torej, začeli smo z enko. 3,14 že poznate, a ne? Tule je bila ena enka. Zatem, kaj ste naredili? Daja ste si petke. Naj bo to petka. Potem, a se spomnite, kaj se je zgodilo? Dež. Odprli ste dežnike, zame je dežnik vedno število 9. Zatem, najlepša podoba te zgodbe? Labodi. Labod je šolski primer številke 2. Se pravi, za 9 sledi 2. Se spomnite, kaj mi je ta labod prinesel? Češnjo. Dajte pogledati češnjo zares dober, poglejte jo, pa boste videli, da sta to 2 šestki, ki sta dani skupaj. To raste na drevesih, mi jemo šestke ljudje, ok? Šestka in potem, kako smo zaključili? S petkami. Tako da, od danes naprej, dragi moji, vas večina zagotovo ve, da je število pi 3,14, potem pa 1, 5, 9, čakajte ne, 1, 4, 1, 5, 9, 2, 6, 5, 3, 5, 8, 9, 7, 9, 3, 2, 3, 8, 4, 6, 2, 6, 4, 3 in tako naprej gre pi v neskončnost, tako kot naš potencial. Samo kdaj pa kdaj je fino prebrati navodila za uporabo in si upati trenirati. Hvala. Thank you.